Ogljikovodiki, delitev ogljikovodikov. Tukaj si bomo pogledali, kako delimo ogljikovodike, celotno schemo delitve. Ogljikovodike delimo na aciklične in pa ciklične. Aciklične potem delimo naprej na nasičene in pa nenasičene. Nasičeni ogljikovodiki so alkani in aciklični nenasičeni ogljikovodiki so alkeni in pa alkini. Ciklične ogljikovodike prav tako delimo na nasičene in pa nenasičene. Nasičeni so cikloalkani, nenasičeni pa cikloalkeni in pa cikloalkini. Že če tukaj pogledamo, vidimo tele različne končnice. An, en, in. Prav tako tukaj an, en, in. In pa pri cikličnih še vidimo tole predpono ciklo. Če pogledamo sedaj, kakšna je razlika aciklični ogljikovodiki in pa ciklični ogljikovodiki. Že če pogledamo z tele tri fotografije pa te tri fotografije, vidimo, da ciklični ogljikovodiki imajo ogljike povezane v obroče, medtem ko pa aciklični ogljikovodiki imajo pa ogljikove atome povezane v odprto veriko. Kaj pa sedaj razlika ta nasičen, nenasičen? Poglejmo tukaj nasičeni. Kakšne so vezi med ogljiki in kakšne so pri nenasičenih, pa če še tukaj pogledamo. Takoj spet vidimo razliko. Pri nasičenih ogljikovodikih so med atomi ogljika le tele enojne vezi, vidimo tudi tukaj, ko so nenasičeni, so enojne vezi. Medtem ko pa pri nenasičenih ogljikovodikih pa so med ogljikovimi atomi vsaj ena dvojna vez ali pa trojna vez. In enojnim in dvojnim in pa trojnim vezim rečemo multiple vezi. Poglejmo alkeni, ki imajo končnico en, imajo dvojne vezi. Tudi tukaj pri cikloalkenih vidimo, da imajo tudi eno dvojno vez. Medtem ko pa alkini s končnico in pa imajo takole vidimo trojno vez. In prav tako tukaj zapazimo eno trojno vez. Tako da acikličnost in pa cikličnost je glede na to, ali so ogljikovi atomi v obroču ali pa v verigi. Sama nasičenost pa nenasičenost pa pomeni, kakšne so vezi med ogljikovimi atomi. Nasičeno pomeni samo enojne, nenasičene pa dvojne ali pa trojne vezi. In glede na to, kakšne so sedaj te vezi med ogljikovimi atomi, so potem tudi te končnice. An, enojna vez, etan. En, dvojna vez, en, eten. In, trojna vez, etin. Končnica in. Cikloalkan, samo enojne vezi, an. Cikloalkeni, dvojna vez, bo končnica potem tudi buten. In pa cikloalkin, imamo, vidimo končnico in. O tem bomo potem še kasneje. Ampak da že sedaj vidite, da glede na to, ali so ogljikovodiki nasičeni in pa nenasičeni, lahko mi že razberemo iz samih imen ogljikovodikov, iz teh končnic. Pa če pogledamo še sedaj te tri primere. Tale ogljikovodik je acikličen, ker je v verigi in pa nasičen. Ima samo, vidimo, enojne vezi med ogljikovimi atomi. Ta naslednji bo cikličen, ker ima ogljikove atome v obroču in pa prav tako je nasičen, saj so vse vezi samo enojne. Ta naslednji pa je ponovno acikličen, ker so ogljikovi atomi, vidimo, v verigi, vidimo pa, da ima eno dvojno vez, zato je ta nenasičen ogljikovodik. Tukaj ta primer pa vidimo ponovno, da so ogljiki v obroču, zato je cikličen. In pa če pogledamo, vidimo, da ima celo dve dvojni vezi, zato bo ponovno nenasičen. Tako, upam, da vam je sedaj ta delitev koliko toliko jasna.